Danes smo pa pogledali najlepše stanovanje. Živjo, džungla, kar živjo. Naprej. Za začetek nam povej, kdo je bila Is. To je v bistvu moje umetniško ime. Sestavljeno je pa iz tega, da imam ful rada Italijo oziroma romansko kulturo. Zala pomeni v španščini, italijanščini bela. Iz je pa iskra Zala, tako da sem sestavila nekako tako neko ime. Vajno stanovanje smo že večkrat videli. Nam poveš, kje vse se je že videlo? V bistvu sva bila na oddaji, kjer se snema interjer dizajn. Potem sva imela nekaj fotoshootingov za v bistvu couple fotografijo. In pa tudi Alja je snemala spot, svoj zadnji. Meni je čist super, sicer sploh ne bi prepoznala, da je tle sneman, ampak ful fajn pesem res. In koliko rastlin se skriva v tem stanovanju? Ja, nisem jih lih štela, ampak jih je, no, kar po mojem čez 50 do 100, ne vem, velik. Mansarda ima čudovit preplet modernega, starinskega in zgleda, kot da je vsak predmet na svojem mestu. Ima kakšen predmet posebno sentimentalno vrednost? V bistvu najbolj se mi zdi, da bi lahko izpostavila tale klavir oziroma pianino. Je pa od dedijove tete sem ga nekako podedovala. Zdajle mečken imam pauzo, ampak med korono je pa bil kar aktualen. Kaj se skriva pa za vrati za tvojim hrbtom? Tukaj le je pa ta mehna kopalnica. V bistvu imava še ta večjo, ta je z vecejom in tušom, ostali je pa banja. Nam pokaže še kakšen prostor? Lahko gremo v spalnico. V bistvu je bilo iz nič narejeno mansardno stanovanje, tako da prav tiste intenzivnega dela je bilo okrog pol leta, drugač pa tako okrog enega leta, leta pa pol, da se je še vse. Drugače sva veliko kupovala, tale garderoba Anžetova oziroma od mojega moža je pa narejena iz njegove strani, tako da se je malo poigral. V bistvu mi je ful zanimiv ta koncept, kako bi rekla, za čevle. Pa v bistvu tudi ta cel, ki je prebarvana na črno, za obešalnik. Kje je pa tvoj mož? On je pa na svojem najljubšem mestu, kauču. Dobar dan, živja. Pa nas na kratko zanima še, kdo je pa Anže? Anže je pa mož od Glejs. Tako nekako. Na kratko. Ko dva opremljata stanovanja, se včasih tudi ideje malo razlikujejo. Je kakšen predmet, ki je povzročil kako težavico? Pri predmetih bi težko rekel. Je bilo pri rožah, sicer ne katerem, ampak koliko bi jih bilo v stanovanju. Je bilo. Najprej jih je bilo malo, pa vsak pa dan pa več. Pa še ena, pa pet, pa deset, pa jih je pa toliko, kakor jih je. Zdaj pa džungla. Koliko pa stala celotna prenovitev te mansarde? Mansarda je najo prišla tako na hitro začunano kot 40 tisoč evrov. Neki ta zgaj. S tem, da je Anže ful velik sam delo v stanovanju. Ja, bi bilo po moje še enkrat večno, če ne bi tukaj. V stanovanju vidimo polno inštrumentov, tam je tudi kitara. Kdo igra? V bistvu sva oba mehen glasbenika. Ta moment bolj stagnirava. Drugače sva pela, jaz sem igrala klavir, Anže se je pa nekaj let nazaj navdušil nad kitaro, ampak je trenutno bolj dizajnerski tamle. Če bi bil požar, katere tri predmete bi vzela? Dobro vprašanje, pojma nimam. Svojo torbico siguran, pol pa rože. Ti bi televizijo. Je stanovanje že gotovo ali še čaka kakšna prenovitev? V bistvu terasa je tako nekako napol narejena. In pa še moja garderobna soba pride, a ne, letos. Ja. Uh-huh.
Bomo videli, če bo letos. Tako da je še nekaj dela. V fasado moramo zaključiti, strop. Fasada, stropovi. Pa še mečkan dekorja imam že v glavi, kako. Oprem, če malo. Še kaj drugega? Letna sauna. Kuhna. Ja, to. Videla ste se tudi izjemno mlada poročila. Včasih je bilo to pravilo, danes je bolj redkost. Ja, pač nama se še zmer zdi to ena taka pomembna stopnička v življenju, če se z nekom pač dobro razumeš, pojameš. Tako da nama je to nekako bilo kar logično, da se poročiva. Nama ni žal, ker je bilo res fajn žurka. Ja. Je bila zaroka presenečenja? Ja. To je zgodba. je bilo, ja, ker je bila to stvar, ki jaz drugače ne načrtujem izletov, ki jih mi da imala. Ja, tega je pa on načrtoval. To je bilo že čuden. Potem se je hotel sprehajati med vinogradi, kar je bilo tudi čuden. In potem me je zaročil in sem je... In nisem niti pokleknil, ker je rekla... Ne še zdaj. Ne še zdaj in nisem svet kratko, kaj se zdaj tukaj dogaja. Tako da je bilo v bistvu malo fejl. Vajno stanovanje je tudi obogateno z vajnimi fotografijami. Delata zelo veliko posnetkov, tudi slečeta se. Kako je prišlo do tega? Čigava ideja je bilo to? Ja, v bistvu mi dva že kar nekaj cajta sodelujeva z Jano Šnuderl fotografinjo. Smo postali res dobri kolegi in ona ima pač rada na slikah mečkan bolj razgaljena telesa, tako da začeli smo s puloveri, pol pa vsakič naj je malo bolj slekla. Tako da dokler ne postaviš mej, ona pač proba. Nama je pa tudi to čisto taka art scena, tako da meni se zdi, da je na fotkah spade super. Še je kakšen poseben predmet v tem stanovanju? V bistvu, ja, na dveh naslovnicah ameriških knjig sva z najinimi oziroma Janinimi fotkami, tako da mogoče to, ker je tudi posvetilo napisano, ene pa pač nisva dobila, no. Ampak... Ne še. Ne. Mislim pa jo, da je bolo. Da čeloma sem jo začela brati, pa je kar tako nek 50 Shades of Grey varianta. Tako da sem kar nehala. Ne maram toliko tega žanra. Tako lebi še. Ja. Se rada fotkata? Ful, mislim, res. Ful. Ker je to en tak dogodek, druženje, tako popestri tiste klasične dni in imaš občutek, sploh mogoče, ko si v teh poročnih oblekah, pa to tako malo princeska zdega. Tako da je fajn. Kaj se skriva pa za tistimi vrati? Ja, to pa ne povem. Ne, sej ne. Tukaj je moja začasna garderobna soba, dokler ne dobim svoje ta prave. Sedaj, ko smo sami, a so vaj kdaj zasačili med fotografiranjem? Ja, je bilo kar zabavno enkrat na sred polja, ker smo se slikali, sem se pol nek tovornak skrivala, ali pa v tujini je bilo ful zabavno, ker smo imeli pač kukar za roke in so nama ljudje čestitali in ploskali in mi da so se pa že ene 20-tit zaročila, tako da je kar zabavno, no? Sva že navajena. Tukaj je pa najin fitness, ki je tako načeloma zdaj mečkan manj v uporabi. Kako je, ko imaš doma fitness, ga uporabljaš? Po pravici povedano, premalo. Pač jaz telovadim, ampak ne toliko na napravah, ali pa ima raj kauč. Kaj pa pravijo vajni starši na to, da sta se dosti krat slikala naga? Načeloma ni nekih posebnih komentarjev. Moji so itak bolj tako navajni na umetnost, svoji pa moji so se pa bolj odprti. So se pa čez in čas to navadili. Mislim, če je nekaj z okusom narejen, se mi zdi, da pač je velika razlika. Ja, to je najna ta večja kopalnica, v bistvu naj nekak najljubši, lepši del stanovanja. Ja, res ja. V bistvu tako nekak se mi zdi, da so tle najbolj šla ven izven okvirjev, pa ta luč jo je že sam naredil, tako no. Se mi zdi, da je dober izpadel. A to je pa ta pipa, ki ste jo iskali? Ja, ta pipa je bila zelo dolgo, smo jo čakali in tudi smo takrat snemanje prestavili stanovanje zaradi tega, ker ni prišla pravočasno, tako da. Kakšni so pa plani za naprej? V bistvu, Anže bi imel rad že otroke. Jaz bi še malo uživala pa kaj potvala, tako da se bomo malo ne, sej bi jaz tudi, no. Prepustila.
Ja, mogoče je fajn, da se kakšen let malo umiriva, malo uživava, ker so zdaj ful delala in bila na vseh koncih. Najlepša hvala, da ste nam razkazali stanovanje. Ja, hvala vam, a ne, toliko lepa malo džungle za vašo džunglo. Hvala. Čau.